Folklorna skupina Jurij Vodovnik prihaja iz najvišje ležeče strnjene vasi v Sloveniji, Skomarja. Skupina je dokaz, da ples res ne pozna meja, saj jo sestavljajo mladi iz širše okolice Skomarja, iz občine Zreč in tudi iz sosednjih občin, kot so Oplotnica, Vitanje in Slovenske Konjice. Folklorna skupina je nastala 15 let nazaj. Plešejo plese iz štirih slovenskih pokrajin, in sicer Gorenjske, Prekmurja, Bele krajine ter domače Štajerske. Danes bodo zaplesali splet gorenjskih plesov, ki so se jih naučili ob nastajanju njihove folklorne skupine. Vodja skupine je Andrej Arbajter, Vili Vrhovnik pa se je podpisal pod avtorstvo odrske postavitve. Kulturno-umetniško društvo Jurij Vodovnik, Skomarje. Thank you.